Krogin pika simbolizira Boga, vendar po mojih osebnih raziskavah je to iz obdobja pralaje. Zapravi takrat, ko zemlja še ni imela sonca. To je iz Tibeta, vulkansko steklo, krog in pika. Ko praktično zemlja dobi luno, takrat se začne vibracija, in vibracija prinaša pa razvoj na zemlji človeka oziroma vsega stvarstva, od ribe, ki se imenuje Marcija, pa do božansko utelešenje duhovnega življenja človeka. Samo v telesu se lahko razvije duhovnost. Seveda se mora pa tudi fizičnost. Se pravi, človek je potencijalni božansko bitje, njegov razvoj pa gre tudi skozi vibracijo, skozi valovnico. Naši steklari, stari so točno vedeli, zakaj so ta simbole že razvili. Mi pa jih razvijemo iz kroga in pike, iz vibracije do jačne oblike, ki je dokončna. In tudi naše obdobje pred Kristusom je naš prednik. Bog Belin imel v rokah jajce, belo jajce. To so ostanki, arheološki ostanki našem morju. Vse prve cerkve imajo ta sporočila, samo jih treba znati brati. So napisane v obliki mozaika, v obliki črt, v obliki krogov, v obliki ptic. Vse to je simboliziralo pravzaprav razvoj človeka in tudi postavljalo določene mejnike v zgodovini človeštva. No, mi smo to razvili, ker vse to imamo že v kulturi sitelj, vse te znake imamo v kulturi sitelj, že študirane na šoli za oblikovanje oplečnikovih križnjaka. Vem, da moj profesor, ki je celo življenje študiral sitole, zapravo kipar, no, da mi ne pride na misel, ime profesorja, ki je posvetil celotno dušo, srce v ta razvoj. In je to prenašal na nas. Potem se ga v Benetkah tudi smo te stvari razvijali, da bi razumeli pravzaprav bistvo človeka, življenje človeka na zemlji. Na zdravje.